3,1,4,2,8,7,3 je ful za noč približek od števila pi. Saj približek je cool, lah da je racionalen, sam pije paril. A štekaš? Realen. Realen kot kaj jaz, brat, jaz sem MC na kvadrat, se pravi E, ki je 2,7,1,8,2. Zadi pa ritem, pardon, logaritem seka. Tako Fibonacci sredi srednjega veka. Sam sem videl bejbo, k krivine se jim mora gledat pod pogoji neuklidskega prostora. Po zakonu velikih števil obdarjenih delov telesa je povečala volumen mojega geometrijskega telesa. Ona v meni dviga potenco, naraste mi koren na eksponenco. Sem rekel, baby, jaz sem množitelj, ti množenka, jaz sem učitelj, bodi moja učenka. Da nam sam govoril, kaj se v moji množici odvija. Tu so elementi, s kjer mi nismo še unija. Če je kritiziraš, te odvedejo in preslikajo, tam te okrajšajo, pol pa to zanikajo. Lahko n, nadalje bo bi štet, ker dosti je stvari, ki se jih ne bi smel počet. Ne moreš dat nule pod ulomkovo črto, ker nula je nula, tu če jo daš na četrto. Ne moreš krajšat ulomka, če v njem so prav števila. Jebi ga stari, taka so pravila. Počasi se mi resno zastavlja dvom, a sem jaz v tem sistemu sploh še aksiom. Pred ena plus ena z x na x stojim pokončno. Jaz sem limita, od x prot neskončno. Se razumeš? Ne? Lih v tem je poanta, jaz nisem spremenljivka, jaz sem konstanta. Sem tem kaosu, jaz sem edini atraktor. Res da sem številka, ampak sem hud faktor. Jaz sem MC kvadrat, jaz sem E, 2,7,1,8,2 je moje ime. Edini podatek, vse kar je dano, bratje in sestre, računite z mano. Jaz sem MC kvadrat, jaz sem E, 2,7,1,8,2 je moje ime. Edini podatek, vse kar je dano, bratje in sestre, računite z mano. Naj spregovorimo o problemih domače matrike in o rangu njene vodilne klike. Sinus, kosinus in tangens, politične determinante, vse so istega zakotnega mišljenja variante. NATO, Unija in še naši sosedje, vsi bi nas najrajši spravili v podredje. Naši pa kot, da nočejo pomaga domovini, vladajo na svoji usporedni ravnini. Ne vidijo, da se razvija promilna algebra pod deviacijami doktorja Kebra. Je imel pa tudi doktor Rudi svoje momente, sam pred njemu je šlo za procente. Težko je biti naraven, svet postaja imaginaren, bodi mal kompleksan zraven, neusmerjen, bod skalaren. Bodi funkcija F, neodvisna od sega, bodi mimo bežnica, stran od tega sveta. Jaz sem MC kvadrat, jaz sem E, 2,7,1,8,2 je moje ime. Edini podatek, vse kar je dano, bratje in sestre, računite z mano. Jaz sem MC kvadrat, jaz sem E, 2,7,1,8,2 je moje ime. Edini podatek, vse kar je dano, bratje in sestre, računite z mano. Jaz sem MC kvadrat, jaz sem E. Vi ste masa, jaz energija, odvisna od nje. Ampak če vsak pogleda v svoje srce, bo videl, da nismo le številke, da smo ljudje.